V letošnjem šolskem letu se k nam upisuje na centralno šolo 72 prvošolcev, na podružnico Studenec kar 18, kar je po kar nekaj letih izjemna številka, v Loko pa 8, se pravi skupaj je to 98 prvošolcev. Na celi šoli pa bomo letos imeli 771 učencev, kar je tudi kar lepa številka. To predstavlja pri nas 35 oddelkov. Učitelji so se z dopusta večinoma začeli vračati po 15. avgustu. Nekaj jih je še seveda bilo odsotnih, potem glavnina pa prihaja prav te dni, so že na študijskih skupinah, imajo različne sestanke, aktive, ker morajo seveda organizacijsko zelo dobro pripraviti novo šolsko leto, od seznamov do gradiv in tako naprej. Marsikdo misli, da začnemo takoj 1. septembra, ampak mi smo kar že najmanj 15 dni vpeti v delo in priprave in seminarje in študijske in tako naprej. Če ne, fizično smo pa mislimo že kar prisotni nekaj časa. V zadnjem času pa se, po mojem, ker vse šole po Sloveniji srečujemo s kadrovsko stisko, enostavno ni za dobiti učitelje razrednega pouka, računalnikarje, učitelje kemije in to predstavlja kar en velik izziv za vse nas. Ampak upamo, da nam bo to tudi uspelo rešiti do 1.9. Za to šolsko leto še imamo nekaj razpisov odprtih, ampak prijave prihajajo, tako da jaz res upam, da nam do 1.9. uspe vse postaviti tako, kot je treba. Sem učiteljica kemije in biologije, sprejmem pa učence 6. C razreda, se jih veselim, zbiram podatke o njihovem dosedanjem delu, posebnosti, tako da se na razred še bolj pripravim. Učenci pridejo iz 3 različnih oddelkov, 2 podružnic, tako da dejansko pridejo v novo sredino in bo res ta september za spoznavanje nas vseh. Vedno tako prijetno vznemirjenje, teden, 2 tedna pred začetkom pouka, ko se že spoznavamo z imeni novih otrok in potem, ko jih pričakajo pač imena, nalepkice, sličice na njihovih prostorčkih in je tak prijeten občutek, ko pridejo, to je pravzaprav njihov drugi dom, ko vstopijo spet v šolo in si vsi želimo, da se tukaj dobro počutijo in se pripravljamo na to. Ponavadi se na novo šolsko leto v razredu pripravljamo tako, da imamo neka strokovna izpopolnjevanja pred začetkom šolskega leta. Učiteljice pa predvsem prevetrimo učne načrte, učna gradiva, pripravljamo dneve dejavnosti in ostale aktivnosti za otroke in se potrudimo pripraviti razrede in prostore, da so čim bolj vabljivi in privlačni za novo generacijo otrok, ki prihaja. Posebnosti glede naših priprav urejamo sezname, preverjamo urnike, skupine učencev, učna gradiva in tako naprej. Znotraj kolektiva delujemo po aktivih, aktivi naravoslovnih predmetov, urejamo vse potrebno za preverjanje in ocenjevanje znanja, dneve dejavnosti, potem aktivi razredov, recimo naš aktiv 6. razreda pripravlja sprejem učencev, prvi šolski dan, kako jih spoznamo z predmetno stopnjo, selitev med učilnicami in tako dalje. V času počitnic je na šolah tudi čas investicijskega vzdrževanja, generalnih čiščenj, kakih obnov in tega. Mogoče pa na naši šoli je ena večjih pridobitev v tem šolskem letu tudi nove športne površine ob šoli, kjer smo dobili krožno atletsko stezo, privlečeno s tartanom, igrišče za rokomet, skok daljino, suvanje krogle. Smo aktivni na športnem področju, ampak poskušamo tudi protiutež dati seveda kulturi in vsem ostalim dejavnostim, ker težko je na tako veliki šoli biti fokusiran sam na eno področje, ker učenci imajo različne interese, ki jih potem poskušamo tudi zapolniti. No, pripravljamo se zdajle trenutno bolj saj jaz za organizacijo šolske prehrane, ker to je kar velik izziv. Sicer pozitivno je, da je ministrstvo dvignilo ceno šolske malice, to nas je razveselilo, ker je bilo že težko v tistih okvirih pripraviti solidno zdravo prehrano. Drugo je pa malo težava subvencija
šolskih kosil, ker bo število kosil večje in imamo težave z kadri, z tudi prostorsko, ne, kuhinja je pač ni toliko zmogljiva, da bi lahko to vse, kar bi rabili, tudi uresničili. Tako da z oktobrom, ko bo pač mesec okrog, oziroma že prej, bomo pa videli, koliko se bo povečalo. Tako da kar plujemo v neznano, ne? Tako da malo se pripravljamo, samo imamo tudi kadrovske težave, bolniške, odsotnosti in če so dve kuharice odsotne, je to velika težava. Kar se tiče izbirnih predmetov, obveznih izbirnih predmetov ponujemo res veliko število, prav tako neobvezni izbirni predmeti, ki se izvajajo od 4. do 6. razreda, imamo v bistvu ponujemo vse neobvezne izbirne predmete, umetnost, jezike, tehniko, računalništvo, šport. Pri obveznih izbirnih predmetih imamo tudi celo paleto od jezikovnega področja do tehnike, računalništva, športa. Šola kot taka pa v samem centru mesta lahko ponuja res veliko, tako da se bomo tudi tako še trudili naprej. Glede varnih poti v šolo smo že pred leti po vzoru Krške občine s pomočjo naše občine pred našo šolo zarisali talne označbe, ki so pisane in vsakemu vozniku že nadaleč dajo vedeti, da se približujejo šoli. Letos bodo to naredili tudi pri podružnici Studenec. V povezavi z zavarovalnico pa bomo imeli tudi obisk Kuža Pazija in ene brezplačne predstave za učence. Zelo dobro pa sodelujemo tudi s policijo Sevnica. Imamo dneve dejavnosti, kjer prvošolce še posebej pripravljamo na varnost v prometu, gredo s policistom na teren, pogledajo, kje so prehodi za pešce, kako se je treba v prometu obnašati in to potem vzdržujemo praktično do 9. razreda prek različnih dejavnosti. Sodelujemo s Svetom za preventivo in vzgojo v cestnem prometu občine Sevnica in potem seveda prostovoljci, ponavadi so to člani planinskega društva Sevnica na centralni šoli in pa predstavniki gasilskih društev na podružnici Loka in pa Studenec, kjer celoten september pri prehodih za pešce in na poti v šolo spremljajo učence, opozarjajo voznike, da je povečan priliv otrok in da je biti potrebno bolj pazljiv. Potem pa sodelujemo seveda tudi z občino Sevnica prek trajnostne mobilnosti. V septembru je teden trajnostne mobilnosti, kjer še toliko bolj povečamo to skrb za varnost otrok.